la Džungloții, danes imam za vas en full cool video. In sicer, testirala bom produkte iz Amazona, ki se mi že full dolgo želela testirati, ampak se mi je zdela super ideja, da to naredim prvič na video. To so v bistvu beauty products in komaj čakam v bistvu, tako da kar začnimo. Da stestiram prvi produkt, traja več časa, tako da bom zdaj to kar probala narediti prvo. In sicer, to so ti hair rolleri, v bistvu na Amazonu izgledajo tako. In naj bi naredili full cool kodre, oziroma valovita lase, in to sem si že želela full dolgo sprobati. Tako da sem excited in upam, da mi uspe. Upam, da bo šlo. Drugače sem si vedno delala to z zokni. Videla sem, da ljudje delajo to z zokni. Ok, torej da vidimo. Kaj so navodila? So, ne? Upam, da so. Če prav razumem, si moram prvo spet nekak in pol začeti zavijati to. Bomo videli. Ok, torej, to so te Amazon curlers. Jaz nijem nikjer ogledala, tak da. Mislim, da bi to naj izgledalo tak, ampak moram gledati TikTok tutoriale zraven, ker jaz ne znam. Ok, jaz ne bom gledala tutorialov, naj bo to a fail, če misli biti a fail. Fakt o meni je, da ful ne znam z lasmi. Kaj jaz bi naj cele tu zavila okoli, ali kak je to? Jaz ne vem, če delam to prav, samo kipajte to in mind. Potem zavežeš in zdaj, kaj to je ful dolgo. A drži. Ok. Mislim, da so se mi oblačila, zdaj opravila, come on. Ne morem, vedno pozavim, da dam stvari prat. Oziroma pozavim, da se mi operajo, ja. Aha, zdaj mi je začel pralni stroj piskat. Ok, smo ga izklopili. Kaj bi jaz ne to kako drugače naredila? Ful bom se počutila stupid, ko bom potem šla gledat. Ok, jaz mislim, da je to good. Ja, ne? Mislim, probably. Bomo videli. Gremo na naslednji produkt. Ne vem, kako dolgo bi spoh naj pustil to not. Aha, 3 do 6 ur. To ne bo mogoče. Jaz bom to malo prej naredila. Tak da, bomo videli. Naslednje na seznamu so Magnetic Lashes, ki na Amazonu izgledajo tako. Jaz odkrito nikoli še nisem probala tega, me je zanimalo, ampak me je tudi strah, da ne bom znala uporabljati. Fancy. Tako sem snapnejo se back. Ok, torej imamo več tipov, sem zdaj opazila, malo sem počasna, tako da jaz bi rajše probala te, ki so pač manjše. Ok, zdaj imamo eno težavo, jaz si ne znam narisati eyelinerja in mislim, da je to potrebno, da si sploh daš te lashes zgor. Oh well, jaz bom probala, ampak ti magnet se mi lepi na pinceto. Ok. Aha. Uf, pa se. Ampak o tem govorim, ko rečem, da so mi vse trepalnice ful prevelike. Ampak ok, ne zgleda too bad. Na sprednji del si nisem dala eyelinera. In mislim, da je to edino, kar je problem. Oh shit, vse mi gre po trepalnico. Ok, let's go. Ok, definitivno bi jo mogla obrezati, ampak ful na easy se prelepi. Jaz imam res težave s tem, da si dam gor trepalnice drugače in če se to fajn obreže, po mojem bi lahko izpadlo kar cool, še z make-upom, da si dopolnjujem tu, ker jaz si ful rada naredim te inner corners. Tu bi jih bilo treba odrezati. Gremo probati še drugo. Na levi bo še težje. To sem jaz spravila skupaj. Men so ful lepe. Moram jih sicer obrezati in si narisati boljši eyeliner, za kar jaz rabim ogromno časa. Dejansko grejo gor zlahka, amazing so, verjetno so tudi bolj zdrave za tvoje trepalnice. Temu produktu bi dala torej oceno 9 od 10. Naslednji produkt, gremo ga odpret. To je ta eyebrow stamp, ki jaz imam že malo rahlo narisane obrvi. Na spletni strani je to izgledalo tako in upamo, da bojo moja pričakovanja uresničena. O moj bog. Zdaj pa da vidimo stamp. Aha, in basically je dejansko a stamp. Ne vem, kako močno moram stampati, ampak mislim, da je to moja barva obrvi. To ni glih moja oblika, mislim, da sem si tudi naredila malo preniske. Glej, moje obrvi so pač redke, jaz embrejsam to, mene ne moti, nočem si delati fake obrvi, če jih nimam. Še posebej ne take oblike. Jaz si drugače rišem
obrv črtico po črtico, če si kaj dodam. Mislim, da je to za mene a no-go in jaz bi ta produkt ocenila 4 od 10, samo zaradi tega, ker ima potencial. Zadnji produkt so ti nohti, oziroma bolj nalepke za nohte, ki sem jih tudi imela kot mlajša punca. Tu je produkt na spletni strani, zraven pa sem dobila tudi pilico in enih milijon opcij. Všeč so mi tile. Jaz imam ful tanke nohte. To bi mogoče šlo? Kaj to je? Legit bi to naj bilo tako. Ok, jaz sem zdaj obrezala in... Se vidi? Se vidi? Obrezala sem in zdaj zgleda ok. Zdaj zgleda ok, ampak mislim, da ni tak težko si sem namazati. Ok, naredila sem 2 nohta. In meni se to že ne zdi vredno denarja. Meni se tile zdijo zabavni, da bi to dejansko imela ven. Tako da tem nohtom pa bom res dala 2 od 10. Dobesedno sem naredila 2 od 10. Zdaj pa nam je še ostala le ena stvar. Ok, torej, ker si jih nisem pustila čez noč, ne vem, kaki bo rezultat, ampak lahko pa probamo, kakšen je na pol ure. Ker sem tudi na TikToku videla, da si pušel pol ure in je bolj taki rahli. Ok. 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 Wait. Nisem še dala nobenega hair spraya, to je tudi pomembni faktor. Pol ure? Je pretty. Po mojem bi še bilo ful boljše, če bi si jih pustila za dlje časa not. Temu 10 od 10, ker še nisem izkusila celega potencijala. Tako, zdaj pa v mojo naravno formo. Ok, torej hvala vsem, ki ste si ta video pogledali. Ne pozabite lajkat, subscribat in komentirat, kateri produkt se je vam zdel najboljši. Tako da ja, adio!